To je naš prvi video za izobraževalno-raziskovalni inštitut Erudita. No, tako kot ime pove, začela sva inštitut, ki v bistvu je namenjen osebnosti rasti, osebnem izpopolnjevanju. Za vse tiste, ki želijo nekaj več, ki iščejo neki višji smisel, ki iščejo neke globlje resnice življenja, s katerimi bi lahko izboljšali svojo kvaliteto bivanja, s katerimi bi lahko se globlje povezali s svojimi partnerji, družino, s svojimi sodelavci na delovnem mestu, konec koncu tudi s svojimi nadrejenimi. To je velik problem v današnji družbi, ne? Ker smo pravzaprav padali v nek sistem in pravzaprav težko naredimo neko ravnovesje med tem, kaj sistem od nas zahteva in tem, kako pravzaprav moramo poskrbeti za sebe, da pravzaprav ne funkcioniramo, zato je v današnjem času tudi veliko depresije, tesnobe, anksioznosti, ljudje pač izgorijo. To je res. Ampak, če človek dobro razmisel, ne, službo lahko zamenjaš. Kompromis, ki te pa stane zdravja, te pa na koncu itak spet stane službe. Nobena služba ti ne more vrniti zdravja, ampak če imaš zdravje, lahko poiščeš drugo službo. To je samo en primer, ne? Tako da na koncu dneva, če dobro človek razmisli in ugotovi, da pravzaprav je zdravje en tako pomemben temelj, da pravzaprav sploh ne more upravljati svojega dela in ne more biti funkcionalen v tem sistemu, potem pravzaprav kompromis, recimo na lastno škodo v imenu sistema, pravzaprav ne naredi dobro na njemu, ne sistemu, kateremu služi. Nobeno podjetje nima koristi od tega, da se on žrtvuje znova in znova do točke, ki potem recimo zboli in je pa na bolniški lahko pol leta ali pa leto, recimo, dam samo primer. So taki primeri, ne? To je ena stran, pač, ker sistem nima nič od tega, ne? Mm-hmm. V bistvu je pa to, jaz gledam to na to, ne? Če nimaš zdravja, pravzaprav ti nič ne pomaga. Karkoli si prizadevaš, karkoli si sanjal, da boš postav, da boš delu, ne moraš. Ne? Tako da v osnovi samo problem je v tem, da ljudje smo tako, ne? Dokler nas nekaj res ne zagrab ustrajamo in šele potem, ko pademo na tisto točko, ko ne moraš več, ko ne zmoreš, potem začneš šele cen tiste stvari, ki si jih prej imel. Ne? Se pravi, na vseh področjih tako delujemo. Bodi si zdravjem, bodi si doskrat v partnerskih odnosih, da znamo stvari šele cen takrat, ko jih izgubimo. Ne? Zato jaz pravim, da ne, tudi najne delavnice so nekako bolj namenjene temu, da se znamo v življenju ustaviti, da znamo pogledati, kje smo, kdo smo, kaj si želimo, kaj je pravzaprav naš cilj v življenju, kaj je naš namen, predvsem pa to, da nekako najdemo sebe in zaživimo v tisti naši najbolj popolni luči, kar lahko. To si dobro povedala. Pa tudi to, kar si omenila, partnerske odnose, ne? To se mi zdi, da je še en primer, ne? To se pravi odnosi. Ne? Včasih, kot sem že prej rekel, lahko ljudje zapostavljajo tudi sebe v kontekstu življenjskega sloga, tudi na račun tega, ker se v bistvu ne cenijo. In isto tako zapostavljajo partnerski odnos, ker pač jemljajo partnerja za samoumevnega in v bistvu ga na nek način s tem tudi dovolj ne cenijo. Ali pa mogoče ga cenijo, ampak samo niso dovolj pravzaprav zavestni tega, da odnos je nekaj dinamičnega in ne statičnega. Da odnos je nekaj, kar moraš vzdrževati in ne nekaj, kar pač samo zdaj rečeš, zdaj sva pa skupi, pika in to zdaj pa vsak svoje življenje fura po svoje in kar nekak bo to med nama šlo, neodvisno od tega, ko bova mi dva truda vložila v odnos, neodvisno od tega, kako bova se z drug z drugim pogovarjala na dnevni ravni, kaj bova počela. Mislim, da dosti krat, sploh moški, no, mogoče tukaj bi malo izpostavil, da imamo to tendenco, da znamo pozabiti na to, da pravzaprav je odnos nekaj, kar je treba vzdrževati. Se kar tako malo v odnosu polenimo in pozabimo na to, da je treba mogoče pa svoje partnerko, da je kam peljati na kakšen, bom rekel, date, zmenek,
ali pa na kakšen sprehod, kakšen pomemben datum si zapisati. Ja. Ja, ampak jaz mislim, da ni tu zdaj deljeno na moške ali pa na ženske, ampak v bistvu je to, ne sme nam ratati samoumevno, ker ko nam enkrat rata samoumevno, se pač ravno zaradi tega nehamo truditi, ker a ne, zdaj smo skupaj in to je zdaj to in nekako ne vlagamo več v odnos. Odnos je pa nekaj, kar je treba skozi vlagati. Predvsem je pa danes žalostno, tudi če pogledaš, no, tudi današnji odnosi so drugačni, zelo hitro jih zavržejo ljudje. Tako, kakor je, ne vem, potrošna družba, nekaj kupimo, imamo, nam zadovolji potrebe, ki se naveličamo drugo, novo. In meni je ena zelo, zelo lepa zgodbica, ki sem jo ti enkrat povedal. A bi mi jo povedal še enkrat? Kjero zgodbico misliš? A ja, to zgodbico. Mislim, da zelo lepo ponazori tudi odnose, v katerih smo danes. A ja, to zgodbico hočeš. Okay. Ja. Hej, hej! V kratkem prihaja zgodbica, tako da spremljajte naju na Facebooku, na YouTubeu, dajte nama svoje lajke in se vidimo v kratkem. Čau!